To je to. Pajdi gost, nekaj se te čaka. Ne govor, čisto zmaten. Ja? Ja. Čakaj, malo z nekaj dati, eh? Aj, baš. A, haj, procin, hvala, rešil si me. Da se... Rešil si me. Ja, hvala. Okej. Boži. En za mene. Opa. Wow! Woo! Pa dela, time broken! Time broken! Ok, vedeli smo, da bo lep sočen vzhod, zelo predvideval, ampak da bo pa tole, ne. O moj bog! Dolg že ne, toliko lepega sočnega vzhoda, res. Malo utnice odmrznit, kar je. Mrzli in težko govorim. Ok, čeprav se že v bistvu čist dela poletje in so že čist poletne temperature dol v dolini, v hribih ni tako in je treba biti malo dodatno pripravljen za kakšne razmere, katerih ne pričakujemo. Mi smo danes vzeli sabo cepin, dereze, kljub temu, da smo predvideli, da ne bomo rabili, ampak lahko da bi, ne. Nekaj snega je še gor, in zdaj ful piha, tako da mogoče me ne slište, ampak če me, bom kar govoril naprej. Druga stvar, ki je pa tako dosti pomembna, da imam vsa prvo pomoč. Jaz imam svojo vedno tukaj za pasom. Boš ti omla tamle na rami. Maja pa na hrbtniku. Jaz sem dodal v mojo prvo pomoč, spet ful piha, ne vem, če se me sliši. Jaz sem dodal v mojo prvo pomoč zdraven še ene protibolečinske tablete, ene lekadole. Torej nekaj takih stvari, ki mogoče pride prav, če pride do kakšnega slabega počutja, do višinske bolezni, sicer v Sloveniji je bolj težko, no, ampak se zgodi, proti alergijam ali pa karkoli tazga. Nič, da mi gremo počas dol in povemo, kje več na poti oziroma dol pri zelenici, ko naredimo pauzo. Tako, tura je uspešno zaključena in mi smo prišli do koče na zelenici, kjer smo si privoščili en čaj in pa malo druženja. Bi pa mogoče dal na svet, kako se oblečiti za v hribe. Torej, v hribih se prakticira čebulni način oblačenja. Od spodaj pride torej, kratka švic majca ali pa aktivno športno perilo, potem čez kakšen dober flis in pa čez njega, če je pač bolj mrzlo, puhovka, čez puhovko oziroma tudi brez puhovke, če je veter recimo ali pa dež, pride torej jakna, gore, tekst, kakorkoli nepremočljiva. Kar se hlač tiče, če je bolj mrzlo, spodaj aktivno športno perilo, čez pa hlače, katere imajo drv zaščito oziroma ali so vodo odbojne, vetrne prepustne. To je to, ura je 11 popovdne in mi smo dali že pol dneva skos. Zdaj pa nazaj v dolino, pa na južno. Tako da, se vidimo v naslednjem vlogu, pa uživajte. Čau.